Pokrovitelji športne oddaje so La Farce Cement Trbovlje, picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si. Pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Skok v šport. Nocoj sta naša gosta, gospod Miran Kokole in gospod Anton Janežič. Lepo pozdravljena. Živjavljeni. Predstavljata klub jedralnih padalcev Kavka, ki letos obeležuje 20 let. Gospod Kokole, vi ste eden od ustanovnih članov, pa nam malo povejte, kako se spomnite tistih začetkov? Ja, res je. Leta teče in prišli smo do ne take obletnice, ko je kar za naš šport zavidljiva, bi rekel, glede na to, da je to je šport, ko letimo, bi rekel, odrasli. Ne? In če se spomnim tistih cajtov leta 95-96, ko je prišel ta prvi tečaj na pobudo Ludvika Grobojška, bil tudi prvi predsednik, se nas je zbrali 11 članov. Pripelo je Dušana Oreheka iz kluba Polet Kamnik in takrat je bil tla v Kisovcu uradno prvi tečaj. Začeli smo februarja in polk smo zaključili po enih dveh mesecih pa pol ta prvi tečaj, je pač Luka dal pobudo, da bi ustanovili klub jadralnih padalcev. Jaz sem dal ime, to moram reči Kavka. Imeli smo ustanovni občni zbor v Koči, Prskakalnic in takrat se je začel. In zaenkrat, če kar obstajamo, cajti niso glih ne vem, ko pride, ampak zaenkrat nam kaže, da bomo še naprej delovali. In koliko članov je bilo na začetku? Ja, se pravim, ta prvi nas je bilo 11 članov. Potem smo počasi še pridobivali druge člane, ko so, rečemo, v dobi takrat, ko nas je bilo, ne vem, mislim, da je okoli 40 s podpornim članom, smo jih imeli z cele Slovenije, smo jih imeli z Gorenjske, smo jih imeli Štajerske. Zdaj smo pa v glavnem, bom rekel, domačini tle, pa prijatelji. Imamo tudi sodnike, ko so člani, ko ne letijo, ampak in pa podporne člane naše žene, naš prijatelji, tako da smo kar dobra klapa, vse večkrat na let se dobimo in tako to gre naprej. In načrtujete tudi kakšne nove stvari. Med drugim bote obeležili to svojo okroglo obletnico. Kdaj se bo dogodek zgodil? Ta teden v petek ob 18. uri imamo v kulturnem centru v Kisovcu. Imamo obletnico, 20-letnico našega kluba. Vse odzone so že tudi vsi plakati, tako vabljeni vsi gledalci ETV-ja, da se udeležijo. Predstavili bomo delovanje kluba, ob tem bomo imeli eno priložnost razstavo iz naših tekem, kot smo leteli, druženja, kar smo delali, tako da malo predstavili tudi sam klub. In organizacijsko pripraviti neko tekmovanje, kot je bilo pred leti, kar nekaj državnih tekmovanj je bilo med drugim. Ja, je kar zahtevno, ne? Organizacijsko je kar težka stvar. Vi ste predsednik kar že nekaj časa? Ja, zelo dobrih 14-15 let sem že predsednik in v tem času smo organizirali 3 državna prvenstva, da smo edini klub v Sloveniji, ki to naredil. No, vmes bomo dali posnetke iz leta 2005, ja. Tako da se bojo lahko malo predstavljali gledalci. Pa pokaj Slovenije, ki zahtevajo vsi, predpisi zahtevajo, da moraš imeti vse pokrito. Ne? In preden dobiš vsa soglasja, vsa dovoljenja, traja po 2-3 mesece, celo finančni zalogaj je zelo velik. Moramo se zahvaliti našim sponzorjem, ki so nam pomagali. Občina, Rudnik v zapiranju, Zagorje. To so eni največji sponzorji. No. Težko je bilo organizirati, no. Ampak smo organizirali z veseljem. Ne. Nismo imeli enega dobiček, ni bil nikoli od tega. Ne. Mogoče celo smo šli v malo, da smo člani z svojimi sredstvi pomagali, da smo to organizirali, ampak se je splačalo. Kako pa je lokalna skupnost oziroma takole okolica gledala na vas? Spomnim se, nekaj let nazaj so kar opazovali tako v nebo. Zdaj pa nekateri pravijo, ne, da vas ne vidijo več toliko, ampak je kar tehten razlog, zakaj je temu tako. Ne? Ja, res je. Zdaj v zadnjih, ne vem, mora biti 6-7 let se je ta stvar tlele v Kisovcu zmanjšala, čeprav se še zmoram leti.
Tudi ljudje mene tako sprašuje, ko nič več ne letite. Ja, letimo, samo zdaj, ne vem, vsak let je več problem vreme. Zdaj, če je vreme, če vidimo, zdaj je sonce, moč piha, če ni vremena, tako da je res briko treba tiste trenutke loviti. Ne? Sej dol Primorska, če pogledamo, ne, dol Primorska se leti res briko lahko cel let. Tele pa nas je pa, ne vem, kar res problem takole, da je da ujameš tista prav trenutka. Ne? Tako da je, ja, ljudje pa res pravijo, ko nič naletite. Ja, ampak je to problema. Ne? Vsak let je, ne vem, bolj čuden, bom rekel, kar se vremena tiče, ne pa vetra, da je močno, ne? Največkrat. Tudi predpisi so kar precej strogi. Ja, kar se pa tega tiče, se pa stvar po te balonarske nesreč zaostrila za 500% in z samimi dovoljeni, samo sam papirnata vojna, ne? Včasih, jaz mislim, da nas je bilo okoli 5000, zdaj ne vem, da mislim, da nas je ne 2500, govorim za celo Slovenijo. In zdaj brez licence, samostojno, pa da, pilot jadralnega padala ne sme leteti. Razen tist, kogar pa delajo še izpit, morajo lahko pa letijo samo z inštruktorjem, kar je pa povezan. Prej bilo malo milejše. Prej bilo pa malo drugače, da lahko vsak, rečemo, ko je naredil ta začetni tečaj, lahko leto s pilotom, ki imamo licenco. Zdaj pa lahko ti letijo samo z inštruktorjem. Kar pa v našem klubi ga pač ni, tudi potrebe ni, da bi imeli enega inštruktorja, ker ta populacija je padla. Sedaj ne sem pa nas tudi posod, ne, po celi Sloveniji. Koliko pa je kaj inštruktorja, kaj veste, ja, po Sloveniji? Po mojem mislim, da je nek 20-25 jih je v celi Sloveniji. Torej, nekdo, ki bi se tule v Kisovcu odločil, mora se voziti nekam drugam na ta tečaj. Če se poveže s klubom ali s predsednikom ali z mano, če bi bila, da je več teh kandidatov, ni problem in ga inštruktorje tudi tla pripeljati. Čeprav tudi te tečaje niso glih pocena, ne? Ampak to se da zmeti. Kar se pa pol dela za izpit, je pa treba pač hoditi z inštruktorjem, treba 50 let narediti. To pa vemo, da dojen se je treba pelati, pa je treba jesti, pa vse stvari so napogojene stroške. Ne? S tem, da pol, ko to nehaš hoditi, mislim, ko narediš to, moraš pa pol med svojo opremo in pa pol leteta. Ne? Če sam izpit narediš, pa naletiš, nisi nič naredil. Ne? To je problem. Seveda. Moramo pa poudariti, ne? To ni šport za otroke. Ne, sploh ne. Je problem tudi zaradi sredstva, da ne dobiš jih. Ne? Če ne delaš v klubi z otroci, ne dobiš sredstva od občin. Ki jih da država, ne? Čeprav 18 je še vedno mladina, ne? 18 je mladina, ampak moraš biti polnoleten. Tako isto je, kot ti spit za avto, moraš biti polnoleten. Gledajmo vse na varnost, ne? Škode vsacega, poškodbe vsacega mladoletnika, vete kako je, ne? Seveda. Pol si pa enkrat samo odgovoren za sebe, pa je pa drugo, ne? In kako je zdaj s članstvom? Koliko je kaj mladine, teh mladih? Mladih, 18 plus smo vsi mladi, ne? Tako, ja. Nimamo glih mladih, bi rekel 18 plus, imamo tam do 20, do 30 let, jih imamo 6, 7. Glede smo pa sam že bolj starejši, mislim, malo starejši, srednjih let. Nas je 40 skupaj z podpornimi člani in člani, to je to. Kako pa je drugače, kaj je s tekmovanji v sami regiji ali pa v Sloveniji? So se zmanjšala, ne? V sami Sloveniji se ta tekmovanja so se zelo zmanjšala. Včasih smo pikaši, smo imeli pokal Slovenije. Državna, to pomeni na točko. Na točko, pristajanje na točko. Bil je pokal Slovenije, državna prvenstva, izbirne tekme. Zdaj se je pa to čist zreduciralo. Po tej nesreči balonarski so se tukaj zaostrila vse predpisi, da se organizira državno prvenstvo v tujih državah. Največkrat na Hrvaškem, Srbija in ti fantje imajo ambicije, da so reprezentanci, da tekmujejo na svetovnih pokalih, svetovnih prvenstvih, se še udeležijo teh tekem. Se vete, da se ti peleš dole v Srbijo, je strošek prevoza, strošek nastanitve, dole može biti 3-4 dni, to je že kar strošek s tem, ne? Dobijo svoje sponzore, da se lahko tega odeležijo. Mislim, v našem klubu nimamo takih ambicij, da bi bili še reprezentanti, pa da bi tekmovali okolo. Teh ambicij nimamo več. Iz veselja do letenja. Imamo iz veselja do letenja pa druženja. No? Zato smo res taka klapa, ki se lepo zastopimo in to je to. Tudi to veliko pomeni. Ja, veliko več kot samo tekmovanje. No?
Tako. Ste pa v prejšnjih letih kar precej leteli tudi v tujini, mar ne? Ja, res je, ja. Spravim, jaz sem z eno partijo leta 2004 smo leteli v Himalaj. Uh-huh. Trije člani Kavke in takrat, no, jaz sem bil prej že dvakrat dol in ne vem. Kako pa ste prišli na to idejo, da bi... Ja, zanimivo, ne, ker vidi te hribe dol v Himalaji, pa še malo drugače spoznat, ne. Uh-huh. Tako da smo pol še pol z dvema člana se smo odločili in smo bili en mes dol v Nepalu in smo leteli z enega hriba 5500, ne. Je bilo kaj težav? Ja, bil je vreme, takrat veter, smo tam uh-huh. ene tride, v gorah šepi, tam na dobrih 5000, smo dva, tri dni smo čakali, ne, da smo pol skoristili, pa še takrat pol, ko smo leteli, močem pihali. Tako da uh-huh. oni gor so, niso še tega, ne vem, mrske, te ljudje, ne, te nosači, pa te, nisem koli videli padala v luft, ne. Tako uh-huh. da je bila ena taka izkušnja, ne. Drugač pa, če bi se hoteli let, pa še bolj, kakšen bolj resen letenje dol, je treba, bi mogli pa vse papirje imeti, pa logistika, mislim, to je čist drugo, ne. Mi smo briko dejansko leteli dol na črn, ne. Aha. Tako da smo malo probali, ampak smo leteli dol, uh-huh. da smo se videli, kako to zgleda, ne. Tudi lepo rečemo, pristali? Tudi lepo pristali, da, brez poškod? Da, ni bilo po problemu, ne, to, da smo dokaj varno še kar bilo, čeprav je bilo kar močen pihal, ne. Tam uh-huh. gor Himalaje zmaram pihal. Moram reči, no dobro, to je bila ena izkušnja. Dač pa tudi smo hodili na evropske pokale, na svetovne pokale, tako je že tu ne rekel, dol Srbija, no da mi pojem neš prijatelj, dol Albanijo, kot je bil evropski pokali, pa sreče. Ne? Tako da tle po Evropi se je kar nekaj, pa v Avstriji smo včasih leteli, ki je bil evropski pokal, mislim tle na Velikovc. Včasih je bilo veliko tekem, ne? Uh-huh. Zdaj pa te preleti, pa to, sam pa se pravim, stvar je vse povezana z Narjem in Donjs. No, zdaj, skar je, kar se pa tiče točnosti pristajanja, je pa in Malezija, Koreja, dom dol, Ukrajina, ne, to je pa, ne da, mislim, tudi če bi hodil, se ne moš tega prvoš, ne. Razen, če imaš enega osebna. Ja, plus tega pa to se pravim. Mar biti hodil na svetovom pokal 5-6 Slovenije, mm-hmm. ko moja svoje sponzor, ali pa nagre to, ne. Mm-hmm. Je kar treba imeti sponzorska sredstva. Plus tega, da je že oprema draga, ne, tako. Mislim, da moš imeti svojo opremo, pa vse, da te opreme dojens ne vem, kako bi pršil, ne, če ne bi mm-hmm. že prej nabavil. Mm-hmm. Sem še delal, zdaj pa, ne vem, ne moram se, ne, težko bi se zdaj pa dal dno prvušo, ne, glede na cene, pa vse skrat. Seveda. Omenila sem pristanke, včasih prije tudi do kakšnih poškodb, ker to je kar nevaren šport. Ste imeli kaj resnega že? Da, ja, tle v klubi smo imeli cel kup stvari. V teh 20 letih je bilo hrbtenic po mojene. Sam pri naših članih 3-4 spomnim se pol na državnih prvenstvih, na teh tekmih, da je bilo, mislim, to so težke poškodbe, ne. Uh-huh. To ne vem, da tle smo imeli zadnjo tekmo in pač po lastni napaki imamo dva vrtenca zdrobljena in mlad pup. Uh-huh. Tako da, ja, kar se pa to zvino pa teh stvari tiče, pa nok je bilo pa veliko stvari, ne. Kar uh-huh. Posebno na teh tekmih, ko se je izseljevala, ne. Takrat, da z prevelike višine ti pristaneš, ne, ko spadal, padal zgubi zvod in zgon, mm-hmm. padal pade skupa, ne. On mora imeti drsnost in ko ti to drsnost ubiješ, ne, ko nima več hitrosti, to pade skup cuta, ne. In na teh pikih, na teh tekmovanjih se velikrat naredili, da je kak gležin pa tako naprej, ne. Mm-hmm. Lahko omenimo ob tem tudi enega od vaših članov, sicer že pokojnega, Roberta Kralja, ki je bil tudi znan po svojih letih. A Robert je bil fenomen, kar se tiče letenja. Tuk zaljubljen v letenje, kot je bil Robert, ne poznam nobenega od članov. Mm-hmm. On je bil manj raj v zraku kot na tlih. Mm-hmm. Bil je zelo rad je tekmoval. Moj je tudi nekaj, da sam poškodoval sem dvakrat, trikrat, nazadnje celo na eni domači pika tekmi, imel en trd pristanek, tako, takih ljudi, kot je bil Robert, bi se želeli še v klubu imeti. Uh-huh. In je pustil nabrž kar precejšen pečat tudi na ostale člane? Ja, je pustil pečat, svoj pečat je pustil, ne samo na člane, tudi na ostale, ki so člane, kakor jih je bilo moje, svoj vrsten, posebne še bil, ne? V pozitivnem smislu, ne v negativnem. Uh-huh. Omenili smo prej opremo, pa povejmo, kako je pravzaprav z njo, kako je treba z njo ravnati, koliko časa sploh zdrži? Ja, zdaj, to je pa čisto odvisno, ne, koliko letiš. Več letiš, uh-huh. prej
prej bi rekel, pa dalj zgubi propuščnost. In to je najbolj varno. Ker ti, če veliko letiš ta propuščnost na ta gama žarke, pa na sonce, je problema. Dač pa ta oprema, mora biti zmeraj suha, ta padalj se ne smije, če ga šti vlažen, ga spravo, ga moraš drug dan raztegniti pa posušiti. Tako da je ta stvar zelo, tako bi rekel, nikar bržeš, pa pstiš, pa greš. Zdaj, bolj ga mirkaš, del cajt ga maša, glede na vse skup. Dač pa rečemo, sama tista cvetak poluft, ti se začne tam par eni 1700, 1800 evrov, potem pa treba imeti letalski sedež, da pa odvisno, kaj ga imaš, odprtega, zaprtega, tam so sedeži, mora biti 300 pa do, ne vem, 1000 evrov, sam sedeži, rezerva. Kakšna pa razlika med odprtim, zaprtim? Ja, zdaj ne vem, če tako nekaj poluft, gledate, govor, ima noge nad pokrite, pa tudi drugo, težišče ima, oni breko bolj ležijo v tem zaprtem, kokpiti, ali pa imaš te sedeže, ko ima noge ven, in je potem tudi drugačen težišče pride. Ampak te je ta boljš, pa te vsi letijo zdaj s temi zaprtimi. Ampak ima pač drugačno specifikacijo, pa se navadiš vsake stvari. Potem, če gledaš, moraš imeti rezervo. Potem treba imeti letalski kombinzion. Mislim, najbolj je, da te pač ne zjebe, pa dobro, se če mrzli, te glitko zjebe, čalado, zaščitno čalado, rokavice, visoke čevle, gležnarje. Potem je pa tehnična oprema. Zdaj se največ, kaj se želi ti z GPS-om, da GPS zazna vseh. In dvige, spuste, prelep, mislim, koliko delc leta, vse, hitrost ti kaže, veter, vse ti kaže, se vemo, kako je GPS. Pa letimo z variometri, variometr je taka naprava, ko piska, ko gre dol, ima drug zvok, ko gre gor, ko gre gor, piska, pip, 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 gre dol, dela, točno veš, ko ga ti poslušaš, ali ko v steber prideš, kako se obnaša. Radijske postaje se v glavnem zdaj že tukaj ne uporabljajo več. Včasih je pa blok niso bili mobiteli. Tako da stvar je kar. Breko, če hočeš eno opremo imeti, kar drago predvsem. Je treba dati tudi pregledati večkrat? Ja, zdaj je ta nov zakon na vsake 2 leta pa dalj. Mora biti pa za to usposobljen, pa mora imeti licenco. Ostala oprema ni treba. Dobre, razen, da damo vsake 2 leta rezervo treba dati. Rezervno padalo treba dati preložiti. Zaradi teh gumic, ko pridejo, ko je kupola zložena, to je pač varnostno padalo, ko zaradi teh gumic, zdaj na toplot se te gumice sprimejo. In to, če bi ti, če te padalj zaprejo, da te sesuje, vržeš rezervo, pa je potem problem, da se ne bi to odprlo. Ker to se je že naredil. In vsake 2 leta je treba to dati preložiti. Usposobljeni vseb. Tako, je treba kar precej uložiti truda tudi v opremo oziroma v to, da posebno drago, drago. Za dojens je pa tudi draga, ne? Res drago. Tako, torej, če nekdo nima 100-procentnega veselja do tega športa, bolje, da se ga ne loti, ne? Oziroma, če meni, da se kaj boji višina ali pa da ni dovolj sposoben v zraku. Ja, v tem športu polovičarstva ni. Ali si, ali ti nisi. Tudi boljše, da še nimaš, ali pa če ni vse v finančnih sredstvih. Ti si lahko kupiš ne vem kako opremo. Ampak če nimaš veselja samega, pa če na silo ne gre. Roditi se mora s tem. Ni vsak za vsako delo. Torej, mora imeti moraš imeti to v krvi. Tako. Moraš biti rojen za to, ne. Jaz sem 15 let v klubu, ampak nimam pa veselja za vzrak. Torej, raje gledate kako? Raje gledam, kako fanti letijo, kot da bi šel letiti. Tudi v tem je velik čar, ne? Tudi v tem je užitek, ne. Gospod Kokole, kako pa se počutite takole v zraku? Je adrenalin na višku ali ste tako umirjeni? Če je to en tak polet, ko ni preveč briko, turbulenten, je to res užitka. Če je pa močen, je pa druga stvar. Kdo vas je navdušil? Ja, ne vem, jaz sem že včas, ko sem plezil s neko, pa takrat sem jaz začel, je bila oprema čist drugačna. Tudi padali so bili drugačni. Koliko se pa spremenilo? Ja, ko noč pa dan. Glede na samo fineso, glede na samo strukturo, če pogledaš, včasih so bili padali tak briko štirkoten. Da so pa čezali bolj ušpičeni, pa čezali bolj zahtevni, pa menj napak dopuščajo. Včasih so se stisnili tam lahko vsak leto, res je, ko je bilo varno, pa ni se to. Zdaj s temi zahtevnimi padali pa treba ogromni izkušen, ogromno leteti, pa ne napak delati, ker te stvari so pol
pride do teh stvari. Kako se oprema lahko kupi? Je v Sloveniji proizvajalec? Opremo imamo proizvajalce tudi v Sloveniji. Imaš na internetu, najdeš vse proizvajalce, kjer se ukvarja s tem, prodaja, tako da je lahko in tudi imajo servis pol, preglede, ti fanti imajo vse. Tako, da se ste povezani s kakšnim? Smo, imamo tukaj gor v Celju, ter v kaj je v... Ja, zdaj mislim, da zaenkrat, da je sam Sandi še, da par nas dela, ker, ker je premehen trg rato, prej je bilo več, uvoznikov pa sto. Mislim, kako reče. Ni, da nikar lahko kupš, naročiš dojen, da biš čez en teden, vse kar češ. Sam denar moš imeti. Tako, se je v bistvu ta mreža internetna, ne, baš tudi ja, je kar veliko pomagala, ne? Ja, to, ker ni problema, tukaj dobiš vse danes. Pa tudi rabljeno oprema se da kup, ne? Pa pregled, breko, pregledano, rabljeno oprema, ne? Ker za enega začetnika je brez veze in nov pa dal kup, mislim, ko sploh ne veš, če v leto, mislim, da ne, tako da ne vem, kakaj stroške si delati, ker ogromno je bilo takih ljudi, so pa nas lele petkrat letel, ko ga je enkrat malo stresli, gor le namarel, ga ni sveč bil luft, fertik, zaključil, ne? Ker se tudi hitro strah pridobi, ne? Ja, tako je. Ne? Zdaj, če gre to postopoma, ne vem, jaz mislim, da je rekel Dule Orehek, rekel, pobi, bote začeli te dete sta malo žlica. Pa v te pol pršli na večjo, pa na veliko. Če te sta veliko zagrabili, bo problem. In velikim se je to naredil, ne? Ne, sem pa nas tudi posvetil tako, ne? A veš, ga je pelo nekam, ko je bilo enkrat fajn razmetan, turbulenten, ki to, za, ker to cvoto zapira, ne? To je, ki začne klaftati gor. Rešuj sam, pomagaj si sami, Bog ti bo pomagal, prav, tam ni druge, ne. Kaj enkrat odletiš, si sam. To pa štejo izkušnje, ne. Ja, to je pa to. Ja. Več letiš, meni te strah, več si upaš, pa tako naprej, ne. Bolj imamo samozavesten tudi, si, ne, imamo, da znaš letiš. Imamo Mormjane za planinško moment, res smo, ogromno leti, ogromno cajta vlaga, tako da. Je tudi ustanovni član, kao, ki res leti. Koliko vzletišč je še na voljo, oziroma katere vzdržujete? Vzdržujemo Marelo skupaj s smučarskim klubom. Zdaj kosijo že skoraj oni, mi imamo gore okoli četrte štange, tam imamo, mi pokosimo svoja vzletišča na Šticni, tukaj gore, to je vrh nad Zagorjem, na planini. To je to. Pa iz... Pa čem pšeniška še včasih. Pšeniška včasih še letimo. No. Kod je te štiri vzletišča vzdržujemo, pa pristanke tukaj gor na v Štircu, v Kisovcu, to je malo večji pristanek, imamo malo več dela, pa tukaj na Čebina in Travniku, tukaj pa rezervni pristanek, v slučaju še ne bi doletel do, gor do Štirca. Kaj so pa, kaj menili udeleženci državnih prvenstev, ko so prišli iz drugih koncev? So jim bili kraji všeč, oziroma vzletišča, pristajališča, kaj so, kaj rekli, pogoji letenja? Mi smo, če so pogoji pravi, smo edini, ki lahko na vse smeri vetra lahko letimo. Ali štartamo ali z Marele, ali Šticne, ali z planine. Tako da zaradi tega ni problem. Navdušeni so bili nad Zagorsko dolino, ne? Tako da smo tudi malo promocijo samega Zagorja imeli s tem. Kar je pa tudi zelo lepo, ne? Ja, sam nekateri ne znajo to ceniti. Bi bilo treba, večkrat to poudariti. Bilo treba poudariti to, pa tudi samem. Naši fanti, ki so v zraku, opazijo vsako stvar. Iz zraka se lažje opazi. Razne požare so naši fanti javljali. Pa to, ne, res, kar sem že povedal, ne znajo nekateri ceniti to. Kar je škoda. Ja. Drugače pa po Sloveniji so katera vzletišča popularna, če tako rečem, ja, kje najbolj, se lepo najbolj leti? Popularna je Primorska, ne? Dolj leti Ljak, se ogromno leti, to je nad, gor, nad Novo Gorico, nad Krombergom, Kovk na Dajdovščino, pa Kobala, Kobala nad Tolminom. To so, mislim, da tri največja vzletišča in tudi, mislim, da Primorska je malo bolj varna, kot kar pa tle, Kobala, tle, Dolina Soče. Je da se leti pa na... bolj nevarna. Ja, ta dolina pa diha, ne? Ta pa, tle, pa te visok hribi gor od, do Krna, do Mangar, ta, tle pa ta prav letenje, ne, tist, ko letijo breko. Ni za vsazga letenje, ne, ker pa vse, če tkole, kje spremljate, pa tako naprej. Ogromno nesreč, mislim, da GRS Tolmin ima največ akcij. In tudi, takrat, ja, ko pridejo, z cele Evrope pridejo leteti, Mađari, Poljaki, Čehi, iz tistih nizkih hribov, pa tle pridejo na dolino Soče, tle pa ogen, tle pa... Tla pa gre do 10 metrov na sekundo, se pravi, to je skoraj 50 na uro.
To bi, moraš biti kar izkušen, ja, že, ne? Ja, izredni izkušen. Vse zato pa zdaj že leta si bilo, ali pa dolje, mm-hmm. na Primorskem pa tudi. Lijak, Kolk so ogromno doleti, ne? Mm-hmm. To so najbolj znane letišča v Sloveniji, pa tudi urejena, ne? Toč, čeprav tudi Gorenjska, tle Karovalc, mm-hmm. gost, ne, pri Tržiči. Z letišč imamo ogromno, ne? Mm-hmm. Ampak je treba postopoma, oziroma, če je kdo, ima kdo manj izkušen, naj gre na tista, ki so bolj varna. Ne, pa tudi ko je zdaj, a ne? V letišče pa ni problema, ne? Zdaj, mm-hmm. tisti meni izkušeni boljš, da letijo, breko, bolj zjutraj pa proti večerja, ne? Aha. Čez dan, ki je pa termika posebno, če je dan hladen, če je noč hladna, bi rekel, ne? Noč je hladna, čez dan, ko sonce pržgeja, bi rekel, takrat je termika izred močna, ne? In takrat mm-hmm. je osko in takrat je ogen, ne? Takrat. In ti, ko niso izkušeni, morajo leteti hmalj zjutraj, pa pol parke večerje, tam po 5-6 ur, se to isto, še, včasih še mi to prakticiramo, ne? Če mm-hmm. tle dva spiha, gremo pol 6 na planino ali pa. Mm-hmm, seveda, razumljivo. Ja. Kakšnih članov, torej, gotovo si želite kakšnega podmladka oziroma novih, svežih moči. Kako ne, če obstajajo takšni, gotovo jih je, mogoče gledajo tole oddajo, pa se bodo pridružili, kako vas kontaktirajo? Ob tej priliki bi povabil vse, ki imajo veselje do adrenalinskega športa, do letenja. Ne se javijo Miranu ali meni ali bilo katerem članu klubu, ne. Me nas pokličejo. Mi smo zmeraj dosegljivi. Če nismo dosegljivi, pokličemo nazaj, tako da bili bi veseli vsakega novega člana, posebej tistega, ki bi imel vesele do letenja. Za tečaj posodite opremo? Za tečaj problem, ni problem za opremo. Uh-huh. Tudi organizatorji tečaja imajo svojo opremo, ki jo dajo tečajnikom. Res je prijel tisti najemnik minimalnega. Uh-huh. Lahko bi upravili tisti tečaj, tako da bili bi zelo nadušeni, če bi imeli vsaj 5-6 novih članov. No, jaz upam, da vam bo uspelo. Dajmo še enkrat povedati, kdaj bo vaša prireditev ob 20-letnici. V petek ob 18. uri v Kulturnem domu v Kisovcu. Tako in prijetno bo druženje. Bo prijetno druženje. Vabimo vse poslušalce, gledalce, da se, nam pridružijo čim večjem številu. Uh-huh. Mogoče že ob občinskem prazniku pa boste... Ob občinskem prazniku bomo pa priredili eno pika tekmo, tako da bodo tudi gledalci, mislim občani, da se da tudi če v Zagorju pristati. Tako, upamo, da bo idealno vreme. Tudi mislim, to je, upamo, da bo... No, imamo čas, skor cel mesec to traja. Tako da bomo pristajali 100%. No, jaz vam želim še veliko lepih jadranj, razumevanje strani lokalnih in državnih oblasti, ne, do vašega športa in pa še nekajkrat po 20 še naprej. Ne. Najlepša hvala. Hvala vama za obisk v studiju. Hvala. Pa nosiš v vrečkih? Ni da ni. V Eva je centru se vse dobi.
sledi še drugi del športne oddaje. V minulih prazničnih dneh so bili nogometaši tudi sicer med najbolj dejavnimi športniki. Pred in takoj po praznikih so tretji ligaši odigrali tekme 20. in 21. kroga. Posebno zanimiv je bil 20. krog, v katerem so se srečale vse štiri ekipe z vrha lestvice. Prvi derbi kroga je bil v Kranju, kjer sta se vodeča Zarica in vse boljša Ivančna Gorica razšla brez zadetkov. Podobno je bilo v Ljubljani, kjer so Zagorjani v srečanju s tretji uvrščeno Ilirijo uspeli obdržati svojo mrežo nedotaknjeno. Mi smo bili z našo kamero prisotni v Trbovljah, kjer je Rudar gostil Kolpo izpod zemlja in zmagal z 1-0. Edini zadetek, ki je navdušil kakšnih 200 gledalcev, je dosegel Jan Berger 7 minut pred koncem srečanja. Najlepša hvala za čestitke, predvsem gre čestitke fantom, kajti, tako kot ste povedali, gospod Jože, zaslužena zmaga, se pravi borba in pa volja za zmago je naredila svoje, na koncu tudi veliko veselje. Meni osebno, da je Jan Berger ponovno zadel po dolgem času in to je sigurno olajšanje tudi za njega. Vsekakor fante so se borili, pokazali so, da želijo doseči dober rezultat po teh dveh, rekel, nesrečnih porazih, ki so bili sicer zelo visoki, vendar po igri so bili zasluženi. Povedali ste, ostali smo hitro brez igralca, nažalost se nam to dogaja redno, mogoče malo cena neizkušenosti in pa, bom rekel, pretirane zagnanosti, nekontrolirane, bom rekel, ampak vedno še v pozitivnem smislu, tako da žal delamo kar lahko pač, videli ste, da nam pomagajo mladi igralci, mladinci, ki predstavljajo bodočnost Rudarja, ki sigurno ob dobrem delu lahko ponudijo oziroma tudi nastopajo v višji ligi. Fantje so pokazali, ne glede na to, da pravite, da so mlada ekipa, štirje mladinci, ampak vendar le neko izkušenost. Tudi v času, ko so gostje napadali, ko so si ustvarjali priliko za priliko, priložnost za priložnost, niso se zmerili, strajali so in na koncu bili nagrajeni. Vsekakor, to je tudi dogovor naš od samega začetka, kajti zavedamo se, da je ekipa mlada. Dogovor oziroma zadolžitve so razdeljene in pa disciplina sama, ki jo kažejo do napotkov, katere so dobili strani strokovnega štaba oziroma mene, tudi prinašajo rezultate. Dokler bojo oni verjeli v to, da lahko dosežejo rezultat, bomo sigurno tu nekje, kot smo sedaj. Seveda fali, bom rekel, manjko ogromno je na fizičnem planu, tako da bo treba delati v naslednjem obdobju, bom rekel, po tej sezoni tudi na tem, tako da bojo te fanti sigurno predstavljajo kostnico nove ekipe, ki se bo delala v Rudarju. Ne glede na vse, ekipa takšna kot je, z njo morate delati, pravite, to je bodočnost, to je prihodnost, plus vseh drugih stvari, ki seveda še sodijo poleg takega optimizma, pa vendarle, vsaka točka, ki jo Rudar v tej zasedbi doseže, je za ta vredna. Zdaj potujete na težko gostovanje k Ivančni Gorici, ki v nadaljevanju prvenstva še ne pozna za poraz. Vsekakor, se strinjam z vašo oceno, vendar jaz verjamem v to ekipo in koliko sem prej povedal, dokler bojo disciplinirano izpolnjevali naročene zadolžitve, jaz osebno nimam problema s tem, tudi če zgubimo tekmo, bom rekel, čeprav vedno si želimo zmagati in kot ste danes tudi videli, iščemo zmago. Cena neizkušenosti še vedno da svoje in bom rekel, v določenih momentih nastopijo zelo, zelo zrelo, potem pa doživijo manjši padec in pa bom rekel, sam preklop od možganov do noge je malo daljši, kot bi bil potreben za kaj več. Tako da bomo delali na tem, jaz ne vidim tudi problema, fanti so karakterno izredno kvalitetni, pravi športniki in ni bojazni, mislim, da če ostane ta ekipa skupaj, da ne bi dosegla boljše rezultate v naslednjih sezonih. V 21. krogu so oslabljeni Trboveljčani, bili so brez štirih igralcev, gostovali v Ivančni Gorici. Glede na vse težave je poraz z 2-0 sprejemljiv. Zagorjani so doma gostili Gorence iz Britofa pri Kranju in tako rekoč s polovično močjo zmagali 3-0. Dva gola je dosegel Ivica Perič, enega pa naš sogovornik Denis Nikolič. Tekma za oko naravno lepa, pa vendar na koncu 3-0 gladka zmaga proti skoromnim gostom z Britofa. Ja, moram reči, da zmaga niti ni bila to gladka, no, kot je mogoče izgledali, pa rezultatsko, ker vsaj od začetka so nas kar dobro stisnili in
nismo imeli nekaj ene lepe priložnosti, so imeli oni, so bili malo bolj konkretni, ampak na srečo smo mi povedli, no, in to nas je v bistvu malo rešilo. Tako kot na zadnji domači tekmi s Komendo ste preledovali predvsem v drugem polčasu, ko ste se, ko so se priložnosti vrstile tako rekočno kočno trako, vendar samo en zadetek. Ja, res je. Zgleda, da prve polčas igramo nekako v krču, no, in se v drugem polčasu nekaj malo bolj sprostimo in nam bolj odgovarja. Mogoče smo dobro pripravljeni, mogoče ne, no, ampak jaz mislim, da se odraža, no, ta naš ekipni duh pa drug polčas, da celo tekmo stiskamo in sam po ritm sam pospešujemo. No. Ne vem, po koliko časa, pa vendarle dosegli ste zadetek. Ja, res je. Mislim, da ta del še ni bilo tega, no. Prejšnji del sta bila ena dva, mislim, da nič več. Ampak ja, lepo je, no, seč zadetek, sploh na domači tekmi. No, zdaj tretja tekma, 7 točk, sledi gostovanje v Kočevju. Ja, v Kočevju gremo nekoliko oslabljeni, Perič je dolgo karton, Polšnar je dolgo karton, ampak mislim, da nas je dovolj, no, in da tudi v Kočevju jaz mislim, da moramo zmagati, no. V petek 24. aprila je bil Trbovski športni park Rudar znova v znamenju nogometa, tokrat mednarodnega, saj so se na vabilo trenerja članske selekcije Bahrije Haldžića odzvali nogometni funkcionarji iz Niša. Tekme so igrali mladi nogometaši, tako da je petkovo popovdne na igrišču Rudarja z igranjem nogometa zaznamovalo približno 100 otrok. Ob slovesu so se porajala razmišljanja srbskih nogometnih prijateljev o povabilu trbovskih otrok na kakšen turnir v Niš. Mislim, da je danes pravi dan oziroma po dolgih letih gostuje mednarodna ekipa v Trbovljah. Mislim, da smo začeli na pravem začetku pri otrocih. Gostimo klub iz Niša, iz Republike Srbije, ki je v privatnem lastništvu in pa pod vodstvom gospoda Dinčiča, uspešnega, zelo uspešnega trenerja, ki nadzoruje kompletno zadevo. Prisotni na tej tekmi so tudi, oziroma na teh tekmah so tudi spremljevalci, sponzori in pa starši. Sodelovanje z športno šolo oziroma nogometno šolo Nacional smo vzpostavili preko ljudi, ki so dolga leta v nogometu, konkretno preko predsednika, bivšega predsednika Borca Banja Luka in pa ljudi iz Beograjske nogometne zveze. Mislim, da je to en od dobrih začetkov sodelovanja in pa mednarodnega sodelovanja Rudarja z sosednjimi državami. S tem imamo v načrtu popestriti dogodke v Trbovljah in pa tudi dvigniti nivo tekmovanja oziroma nivo razmišljanja naših otrok v kot spobudo v samem procesu treniranja. Tekvendo klub Šmartno Litija je ob 20. obletnici organiziral državno prvenstvo. Na tekmovanju je sodelovalo 159 tekmovalcev iz 12 slovenskih klubov. O dosežkih zagorskega kluba smo že poročali. Domači klub je zastopalo 8 tekmovalcev. Cilj trenerja je bil upravičiti status državnih prvakov Domna in Tadeja Pirca ter pridobiti kakšnega novega nosilca državnega prvenstva. Nika Verbe in Tadej Pirc sta brez konkurence osvojila prvo mesto. Domen jih je razveselil že v jutranjih urah, saj na eni izmed prvih tekem državnega prvenstva premagal svojega tekmeca številka 1, ki je bil že kar nekaj let reprezentant članske kategorije do 68 kg. Prvega mesta in naslova državne prvakinje se je tokrat veselila tudi Aleksandra Rozina med kadetinjami do 47 kg, saj je do zdaj vedno malo zmanjkalo do naslova. Prepričljivo sta dokazala, da treningi niso bili zaman tudi Luka Bajc ter Taj Cerar, ki sta prav tako nanizala vsak po nekaj zmag in posledično osvojila prvo mesto. Malo je zmanjkalo v finalu Pii Smrekar, ki je zaključila tekmovanje na drugem mestu. Patricija Matos pa je imela prehudo konkurenco, saj imela v kategoriji tako bivšo mladinsko reprezentantko kot aktualno člansko Nušo Rajher, ki je že bila na olimpijadi. Več kot zadovoljni trener Franci Šircelj je bil na koncu prvenstva presenečen na končnim skupnim izidom, saj so njegovi varovanci osvojili tretje mesto ekipno med seniori, tretje mesto ekipno med kadeti ter drugo mesto med klubi. Svetovnega pokala Austrian Classics v Innsbrucku se je med 24. in 26. aprilom udeležila tudi številčna slovenska reprezentančna odprava, ki je dosegla več odmevnih rezultatov.
Iz Zagorskega, Pondokvana, se je udeležilo 12 tekmovalcev. Svetovni pokal Austrian Classics je skoraj 2200 tekmovalci iz 31 držav nedvomno vrhunec pomladanskega dela tekmovalne sezone v kickboksu in zato dober barometer pripravljenosti. Že v petek so se v ekipnem tekmovanju izkazali starejši kadeti, ki so najprej v izjemno izenačenem boju prevladali nad Nemci, kasneje suvereno odpravili domačine Avstrice in po porazu s kasnejšimi zmagovalci Madžari zasedli končno tretje mesto. V štirčlanski slovenski ekipi so nastopili tudi člani Pondokvan Zagorje, Domen Jerman, Tadej Kolander in Tina Baloh. V petek je potekalo tudi tekmovanje v glasbenih formah, kjer sta Tina Baloh in Zala Rozina v svojih kategorijah osvojili drugi mesti. Petkovi dobri rezultati so bili odlična popotnica za nadaljevanje tekmovanja v soboto in nedeljo, ko so potekale borbe v point fightingu, light kontaktu in kick lightu. Razveseljivo je, da so Zagorjani osvojili medalje v vseh disciplinah, s čimer se lahko pohvali redko kateri klub. V point fightingu je znova slavila Tina Baloh, ki je s petimi zmagami dokazala, da je trenutno najbolj vroče ime med starejšimi kadetinjami do 60 kg. Tina je nastopila še v kategoriji do 65 kg, kjer je osvojila tretje mesto. V point fightingu sta tretji mesti osvojila še Domen Jerman in Zala Rozina, ki sta za uspeh morala premagati po tri nasprotnike. V light kontaktu je drugo mesto osvojil Tadej Kolander, za katerega je bilo to prvo večje tekmovanje v tej disciplini. Naskok na prvo mesto mu je žal preprečila poškodba gležnja, ki se mu vleče že kar nekaj časa. Največji uspeh v karieri je dosegla Melinda Ramadani, ki je osvojila prvo mesto v disciplini kick light. Gre za kontinuirano borbo brez prekinitev, pri kateri so dovoljeni tudi udarci po nogah. Do najvišje stopničke so jo pripeljale tri zmage, najslajša pa je bila tista v finalu, ko je taktično dobro vodeni in vse skozi izenačeni borbi z makedonsko reprezentantko rezultat v svojo korist odločila prav v zadnjih sekundah dvoboja in slavila soglasno sodniško odločitvijo 3-0. Iz Laški Pondokvanovci so se tekmovanja udeležili s 4 člani. Tekmovali so Aleksander Masel, Tilen Zajc, Luka Gračner kot člani reprezentance in Jean Ferme pod klubskim okriljem. Aleksander je z ekipo starejših kadetov v petek dosegel tretje mesto. V članski ekipi se je boril tudi Tilen, vendar so zaradi poškodbe enega od tekmovalcev izpadli v drugem krogu. V soboto je v kategoriji do 63 kg Aleksander v polfinalu po treh zmagah klonil proti zmagovalcu kategorije Bolgaru Georgijevu in tako dosegel tretje mesto. V kategoriji do 69 kg, kjer so tekmovalci težji tudi do 10 kg, pa je po dveh zmagah končal v četrtfinalu. Tilen je začel v članski konkurenci do 74 kg in po treh zmagah ostal pred stopničkami, do 79 kg pa v osmini finala. Tako kot tudi Žan v kategoriji do 52 kg in Luka v kategoriji do 47 kg in nad 47 kg. V ponedeljek 4. maja pa je bila prireditev, na katero so bili vabljeni slovenski športniki, ki so v preteklem letu dosegli najboljše rezultate na evropskih in svetovnih tekmovanjih. Med dobitniki priznanj Olimpijskega komiteja Slovenije, Združenja športnih zvez, je bil tudi član karate kluba Pondokvan iz Lake, Tilen Zajc. Priznanje si je zaslužil predvsem 4 zmagami na tekmah svetovnega pokala in osvojitvijo 3. mesta na evropskem prvenstvu v kickboksingu, disciplini point fighting. Sledi še pregled izidov 16. kroga prve medobčinske lige malega nogometa Zasavje. Mlinše 2, Turisti 7-1. Mlinše 1, Pink Panther 8-4. Čovnišče 1, Juventus 1-7. Čovnišče 2, Antimon 0-2. Šentlampert Gamsi proti Kasapos 6-0. Barbara Bar proti Tajkunom 2-3. V vodstvu je hrastniški Juventus. Druga je druga ekipa športnega društva Mlinše, tretja pa je ekipa Antimon.
To pa je bilo tudi vse v naši današnji športni oddaji. Vidimo se spet naslednji teden, do takrat pa se imejte lepo in nasvidenje. Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, pizzerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si.